Það er bara rétt í því stærðan dag kom upp. Já. Það óstar þú? Nei. Að þú mínar stíð kardísja, það var slakkur, bílo, rumén og rýta. Þú bara nevím, ne. Það er sér bara rétt, mínar spásiði bara það spredni meni, ég dragaði. Dobar risik, zelo si ti. A to zdaj mene z glavobolom ima vzeza. Ja, mater vlječe. Ko boš naredil. Kako izskočil. A potegnem. Ne, zdaj pa že mim. Kula te en, dva, tri preseneta, ne, jadrene ni tak. Ja, ti se. Ja, nič se ne moraš sprostiti, ne? Nič, skos na napetost. Ja, v kakšen manevr. Ne želi si ga. Nič ne bo. Maher. Ne, da bo. Ne. Aja, refil. No, daj, kaš. Manevr. Paka, ne moraš da ti zdaj nekaj refolje, ve? Ja, manevr. Ne na kameru delat. Štrek v roke. Stak te naša jerca. Sam da mi fotoaparat na čakinje. Že pozira. Kaj se sukala? Juri, da sučaš. Zdaj na glavo snima. Baterijo rabim. Zdaj v redu. Dobar je.